Poklon Gustavu Šilihu ob 125. obletnici rojakovega rojstva. Ob 125. obletnici rojstva znamenitega Velenjčana, zaslužnega slovenskega pedagoga, mladinskega pisatelja, vojaka Soške fronte in majstrovega borca. Gustav Šilih je svojemu rojstnemu kraju Velenju posvetil dvoje leposlovnih del. Mladinsko povest Nekoč je bilo jezero leta 1921 in mladinski roman Beli dvor, objavljen 1938. Da ti enkratni Šilihovi leposlovni deli med velenjskimi rojaki ne bi bili pozabljeni, sta bili pred 2 desetletjema ponatisnjeni in jezikovno posodobljeni. Konec letošnjega leta, v poklon 125. obletnice Šilihovega rojstva, pa bosta ponovno ponatisnjeni pri Velenjski knjižni fundaciji. Sprehodimo se z nekaj odlomki po Šilihovi mladinski povesti Nekoč je bilo jezero. Pred davnimi časi, ko je plug prvih slovenskih kmetov pričenjal razgrinjati in rahljati rodovitno črno zemljo po obrežjih in dolinah planinskih rek, ko so izginjali nepristopni temni pragozdovi in se umikali obdelanemu polju, ko se je preselila zverjad pred prodirajočimi ljudmi v sive gore in si iskala varnejših zavetišč, se je širilo nekje v porečju bistre Save prelepo jezero. Bilo je dokaj globoko in je valovilo ure in ure daleč, oprijemajoč se kopnega sveta s stoterimi mokrimi jeziki, vse posejano zeleno obraslimi otoki in otočki, dokler mu niso začrtali mej, zdaj visoki, zdaj nizki hribi najraznovrstnejših oblik in strmin, gradeč njegovo gubasto izobličeno obrežje. Ravna jezerska površina je bila podobna temnozelenemu, gladko brušenemu zrcalu in se je spreminjala le od časa do časa, ko so iz nevidnih in neznanih globin iskali vanj poti krvoločni jezerski pozoji. Ob takih nesrečnih prilikah se je mirno jezero raztogotilo, se penilo in se zavijalo v gosto meglo, ki se je vlačila nad kalnimi valovi, butalo ob ostro zobe pečine, o belem sijaju na bregovih se lesketajoče, venčane zelenim nakitom jelk in smrek, hrastov in bukev.